Zdravo, Urška tukaj. Danes sem vam pripravila eno takšno praznično idejo. Lososovo zloženko s krompirjem in brokolijem. Poleg pa paše ena taka sveža solata s pomarančami in koromačem. Priprava za tole vam ne bo vzela veliko časa, tako da boste lahko za praznike uživali. Pa še preprosto je in fino. Krompir olupimo in ga narežemo na kocke. Skuhamo ga v vreli slani vodi. Med tem časom, ko se krompir kuha, si mi pripravimo bešamel. Maslo raztopimo. In dodamo moko. Se pa hitro svetlo poprašimo. Počasi dolivamo mleko in ves čas metlico mešamo, da se znebimo vseh morebitnih grudic, ki bi nastale. Bešamel solimo in dodamo muškatni orešček. Kuhamo ga na nizkem ognju in ves čas dobro mešamo, ker se bo bešamel zgostil. In če ne bomo mešali, se lahko presmoli. Bešamel mora biti gost in svilenat. Kuhan krompir odcedimo. In ga damo v pomaščen pekač. Krompirju dodamo cvetove brokolija. Dodamo lahko tudi stebla, ampak stebla nadrobno narežemo. Škoda jih je zavreči. Po vrhu naribamo malo limoninega pilice. Samo rumeni del, ker beli del greni. In vse skupaj prelijemo z bešamelom. Kako je to fino. Dodamo še malo grana padano sira. In si pripravimo lososa. Lososa obvezno obrišemo do suhega. Začinimo ga po svoje. Jaz bom uporabila kar tole mešanico začin za ribe. In pa malo soli. Pokapljamo ga z olivnim oljem in začimbe vtremo v meso. Razporedimo ga po pekaču, tako naribamo še malo limonine lupinice. Popramo. In če imate radi mocarelo, lahko ob strani dodate še malo mocarele. Zloženko pečemo 20 minut na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. In med tem časom, ko se losos peče, si mi pripravimo solato. Potrebujemo koromač in pomaranče. Narežemo jo in zabelimo, pa je solata gotova. Pri tej solati je fajn, da koromač res fajn na tanko narežete, ko bo vkusnejša. Razporedimo še pomaranče.
še malo koromača. In ta solata potrebuje samo malo olivnega olja, poper in čisto malo soli. Kak je pa nežna jutrika? Perfektno. Glej to. Mocarela se je fajn zlato zapekla, a spodaj je sočen krompir, skoraj malo zapečen. Škoda, da vam prek ekrana ne morem prenesti teh dišav, ker tole noro diši. Dajmo probati. To. Glej ta sir. Naj se prazniki začnejo. Kosilo!